Dobro jutro. Dobro jutro. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio Maribor. Kitaro je zraven prinesel Jože Potrebuješ. Čuki, Jože, dobro jutro. Dobro jutro. Kako zgodnje jutro, ne bršni to, ne za nočne ptice, kot ste Čuki. Veš, kako je, lih prej, da sem tuhtal. Ob 3:30 zjutraj jaz ostanem sam, če je res vrhunska smuka tam, da se moraš 5 ur voziti, drugač pa jaz v življenju absolutno 100-krat večkrat grem spat takrat, kakor pa ostanem. Čeprav si bolj zgodni ptič, ne? Ne maraš nekega dolgega spanja, tam 6:30 ponavadi je tvoja ura. Res, ponavadi, kar ostajam tam od 6:30 pa do 7:00, da bi prav poležaval, to nikoli nisem, zdaj pa sploh, ker nimam ob vikendih tok nastopov, pa to pa sploh nimam nobene pravice, kaj dle poležavati. Ja. Dobro, marsikomu se je ta bioritem spremenil v teh čudnih časih, ti ustrajaš pri svojih jutranjih ritualih, ki so zelo zanimivi, kolikor sem slišal. ja, jaz imam ene take čudne navade, to je, da zjutraj, ko vstanem, poleg tistih nujnih stvari, ki jih naredim, naredim takoj, oziroma 100 sklec pa 100 trebušnakov in takoj po zajtrku, če je le kukar tok normalno vreme, grem avto vpred. Pa zmeraj tudi po zimi, tudi ko je hladno. Tudi po zimi, ja. Dobro, tudi res lahko čestitamo, pa tudi pri jutranji telovadbi, ne, da se človek tega drži, se veš ponavadi ob novem letu se nekaj zaobljubimo, kdaj se je to začelo pri tebi, da si dejal zjutraj, skleci, trebušnjaki? Po moje že v srednji šoli, pol pa po vojski, pa sploh, to pri nas ni bilo, veš kaj pa nisem imel nikoli navade, dokler se nisem pač v svojo bajto preselil, da bi zjutraj zajtrk jedel, to mi je bilo tako odveč. Odkar pa smo pa šli na svoje, imam pa vedno zajtrke, tako da to je pa spet en tak ritual, da brez zajtrka kamor. Najljubši zajtrk, ki si ga ponovadi marmelade. Premočiš? Jaz sem norc na marmelade in to veliko ljudi tudi ve, sicer Andreja krasne marmelade kuha, ampak tisti, ki vejo, mi kar na špil nosijo marmelade, veš, in potem me kličejo, a je dobra, kaj jim falija, veš, ker sem kar strokovnak, no, oziroma toliko sem jih že pojedel, da. Kaj pa mladini nosijo, glede na to, da imaš, da si obkrožen kar z mladci, ne, zdaj pri Čukih, da on jim pa ne vrši, da bijo kakšne marmelade, to bo žival. Čakaj, od koga ti zdaj na naše Čuke? ja, na Čuke, ja. Na špile. Ja. To so pa, a veš, da je res to prav posebej zanimivo. Se veš, vsak član ima svoje oboževalke ali oboževalce, ponavadi bolj oboževalke in ko gremo špila, se zelo velikrat, da imamo kar oren skladovnico, kakšnih čokolad pa to, ampak jaz marmelade ne delim. Je tvoja. Ja, kaj pa to, doma, jo deliš z drugimi ali tudi ne? Na skrivaj, če mi jo vzamejo z hladilnika, ja, drugač pa določene marmelade, te sploh special. A veš, da sem jedel lansko leto, sem dobil prvič v življenju teranovo marmelado. A veš, koliko je dobra, to da moraš verjeti, res, prav. Pa je nič? Ja, itak pri meni vse nič. Glede na to, da si veliko v avtomobilu, ne? Če že zjutraj začneš s kakimi čudnimi marmeladami, najbrž se ne bi dobro išlo. Ne? Sem, a veš, da jaz marmelade jem izključno samo zjutraj, čez dan mi ne paše. Zjutraj mi se mi pa tako, pa tak domač masu in se mi zdi super. Pa bela kava, taka brezkofeinska, tako in tako šalco imam. Prav ena šalca mora biti, a sem tudi smotan. Prava kava pa ne, tudi to je ena zanimiva zgodba, ne, v zadju tega prenehanja pitja kave. A ja, veš to? Jaz sem slišal enkrat. Prave kave ne pijem, pa sploh ne vem zakaj, iz enega čistega, z ene čiste stave, ene 15 let ali koliko, ne vem. Bi mogel prav zračunati in sicer, ja, ko smo delali oddajo na zdravje, smo bili ena taka sicer simpatična ekipa, se verjetno spomnite, Boštjana pa Jasne, pa Jože Kranc je bil zraven pa to, pa še ene par ljudi in smo delali tako, smo res delali, ne vem, od 8:00 pa do 3:00 popovdne, ampak ful mi je šlo na živce en obdobje, ko ni bilo minute, da en ne bi šel po kofe. Ti sprav to. A lahko tole dokončamo? Ne, jaz pa zdaj nujno rabim kavo. In potem sem po rajtu sem začel mečken šteti tiste kofete, ki so jih pili. Jaz sem itak enega, dva na dan že tudi takrat. Pa sem rekel, ej, a veste, da ste vi prav kofeinski odvisniki? Ne, mi! O, kje pa, kaj hužga? Sem rekel, no pa nekaj naredimo. Dejmo, od jutra naprej gremo staviti, kdo lahko brez kofeta en mesec živi. Ok, pa je
pa ni, tudi en teden niso zdržali. No, jaz sem pa iz čistega, ne vem, iz česa sem pol kar nehal kofe piti. Pa kaj pogrešaš, tako ne, da ti kdaj ne. Zadiši? Nikoli. Ne, edin, ja, jo, da smem reči. Veš, da jo pogrešam takrat, ko grem recimo s kakšno družbo ali pa recimo z Andrejo, ko greva, mislim, na izlet, recimo se odpeleva, ne vem, na Bled, v Portorož, na Pohorje, tist, da se usedeš, pa kofe spiješ, ker zdaj imam ful problem, kaj zdaj naročiti, kaj bom naročil, ok, cedevito, dobro je, eno, kaj, kokto, ok, alkohola itak ne pijem, in potem, ker pri kofetu se pa še vedno vidi ena osebnost enega bifeja, veš, tam Kofe je različen od bifeja do bifeja. Kokta pa Coca-Cola ali pa te stvari ali pa Radenska, to je posod glih, sej narečem, da nič čez to, ampak kofe pa še vedno tisto kelnarco, ko pogledaš, pa ti se vidi, a ti ga je naredila z eno žmohtam, a ti ga ni. Dobro. Mi imamo še veliko stvari za se dogovoriti, pogovoriti, mislim pa, da je zdaj čas za glasbo. Tako da, Joža, jaz te povabim, da, ja, da vzameš svojo kitaro v roke, eno izmed mnogih, ki si jih danes prinesel, seboj tudi v kitarah bo še govora in da mi začnemo to prebujanje ob kavi in kitari, tako kot se spodobi, z enim venčkom tistih skladb, ki se jih najbrž marsikdo spomni, jaz se jih spomnim iz otroštva, ne, taj, takrat sem jih že poslušal, pa še zdaj po mojem bi znal vse besedila na pamet, tudi to je en tak fenomen. Ne. No, fajn, naj se že naprej opravičem, čuk 5, 15 do 7 zjutraj, to je en presedan, to moramo reči, zdaj jaz se jaz sem vse skupaj mečkom pretransformiral v kakšen ton nižji, tako da se ne boste čudili, pa tudi če v kakšen ton na kitari folk, to ni samo od tega, ker zdaj čuki nimamo vaj, ampak tudi zaradi tega, ker bom z drugih durov špilal. Ampak poskusimo, da vidimo, kako čuk zveni 15 do 7 zjutraj. Radio Maribor. Modna pista, to je prava stvar. Lepe punce, ti so božji dar. Glejo, glejo, ta bom iz sveta. Še spat ne morem, ker želim si, da njene dolge noge z mano v štric bi hodile. Poglej njena smeh, krokodilčke v oči. Modna pista odslej bo po mojih kolinih samo čuval na smeh, krokodilčke v oči. V oči. Ta vlak, ki tiho pilje svojo pot na vse strani sveta. Ta vlak, ki tiho pilje svojo pot, ve, ki sem jaz doma. In skozi okno vidim reko, vidim polje, vidim svet. Pod starim bonkostanjem zaigral si spet. Pozabil tuj bom svet. In spet doma zapojem pesem kot nekoč. In spet zapojem tebi, ki mi daješ moč. Ko dalec stran sem sam in tuji so ljudje, se spomnim na deželo, kjer rodil sem se. Najlepša si za me. Znovo tla, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Hej, znovo tla, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Rdečo mašno maš na seh in na ustancah na smeh, sej ne mislim pred na greh. Če se bliska mi v očih, če pa prideš bliži k men, ne zaostal me več noben. Reče mehkih ti kolin, punca ostanu coj pr men. Zdaj divajo si kovojci in si indijanci, isto sme pa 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 pa. Eni beli, drugi rdeči, nač ni važen sem, da imamo mir, da imamo mir.
hej, hej, streljajo si kavojci in si indijanci v isto sme. Pa, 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 ba, ba, pa, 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 pa. Eni beli, drugi rdeči, nač ni važen sem, da imamo mir, da imamo mir. Hej! Jutra ob kavi. Z radijem Maribor. Jože, potrebuješ še danes z nami, Jože, čudovito. Kdaj je? Na zadnje bila takšna zgodnja ura, da si začel peti, ne? Ravno zaključeval skakšno. Ne, spomnim se je. Čist po pravici se je, da spomnim. Mogoče tudi daj na kakšnem radiju smo kaj zahropili, ampak sploh pa ne, da bi pa sam prišel na te ponavad čukih hodmo v jati. Zaradi tega, ker... danes pa nisem mogel prav nobenega sabo pripeljati. Miha dela, Jerne v vrtcu dela, Matjaž ima pa tudi neobveznosti, tako da sem prišel kar sam. Še sreče, da vsi delajo, glede na to, da delaš čuki, ne? Ravno ja. V tej sezoni, tako kot marsikaj ni. Pridne fante imam, nimam kaj jamrat, tako da jih lepo pozdravljam. Vem pa, da poslušajo. Ja. No, to je pa tudi super. Vem, da nikoli nisi hotel biti ne, v vlogi nekega šefa. Ne? Zmeraj si dejal, mi smo vsi enakopravni, dobro, se nekdo mora voditi stvar, ampak vsi se morajo pa počutiti, da prispevajo nekaj ne, k vsaki stvari. Tudi pri čukih je tako. Pri čukih mislim, da se vidi, da so vsi zdajšnji člani, pa tudi bivši, ki so bili, takrat, ki so bili, mislim, da so bili maksimarno ta pravi čuki, se pravi pri stvari, to se vidi, jaz recimo se ukvarjam tudi malo s televizijo, pa to, jaz recimo bend takoj, ki ga vidim, kaj šele, da ga slišim, jaz takoj vidim, a v bendu stvari štimajo ali pa ne štimajo, tlele meni zelo, zelo težko, kdo kaj prikrije. In tudi pri čukih je tako, jaz pravim, dokler smo srcem zraven, do takrat nam bojo ljudje verjeli, do takrat bojo radi hodili na naše nastope, nas radi poslušali, kaj ti 32 let biti na sceni, pa lahko kar rečemo, skos v vrhu, to ni hec. Ja, ravno 33 leto, zdaj nekako že vstopati, ne? 30 res, ja. Let je bilo tako lepo zabeleženih, ne? Z ogromno zanimivimi glasbenimi gosti, takrat dvakrat razprodanem Cankarjevem domu, ne? Ja, res je. To je bilo, koliko je na 2 leta nazaj. Takrat smo naredili en tak jubilejen koncert, na katerega smo povabili naše glasbene prijatelje. Predvsem se je pa meni takrat ful fajn zdel res, da smo se po dolgem času dobili originalni člani. To je tako bilo za... se spomnim, ko so prišli na oder, to je res završal lušten občutek. Tudi lahko se pohvalimo, da ta koncert, ki je star, ne vem, ene 2 leti je najbolj gledan slovenski koncert na YouTube, če nič drugega, pa tudi, ki je bil na RTV Slovenija predvajanje, bil tretja najbolj gledana oddaja v tistem letu, tako da smo kar ponosni. Ja. Zelo lepo. Zdaj, če se vrnemo nazaj, ne, kar nekaj skladb, ki smo jih zdaj slišali, je tistih začetnih. Spomnim se tiste kasete, takrat so bile še kasete, ne, so bili gor krokodilčki, ta vlak, recimo, črne oči, ja, kaj, vse ja. Posod ljubezen, ne, po mojem, še bi našel, ki je to kaseto je doma. Ne? In kot pravim, ne, še danes jih znamo vsi na pamet, kar je neke vrste fenomen. Že, ne? Ja, ta glasba, kukorkoli, se prenaša iz generacije v generacijo. Mi to vidimo sploh na nastopih, pa tudi po drugih stvareh. Sej ne moreš verjeti, da recimo pesmi, ki so res stare, ne vem, 30 let, da so nekako še vedno tudi pri mladini, pri teh tako zelo popularne, ampak to gre enostavno, jaz vidim, pesem, ki ima neki, ima neki. Tista, ki pa nima, pa tudi, če gre v pozabo, čist nič hudga. Je pa res, da v teh letih, recimo, ko sva ravno prejle omenjala koncert ob 30-letnici, bil je 2x1.5 ure. Marjan Kučej ga je režiral, to lahko povemo, vaš Mari Borčan, pa Smiljan Grajf je bil tudi zraven kot producent, hvala ima obema in vsem ostalem tudi. Če smo v 2x1.5 ure koncerta, nismo mogli vseh uspešnic spraviti, to že nekaj pomeni, da nekaj je, recimo smo spustili komade, kot so, ne vem, Zvočnik, Tlapločnik, Esmeralda, Hozen Tregari, to, pa še veliko takih komadov, tako da bo nujno treba ta koncert ponoviti. Pa morda še vključiti, ne? Vse tiste stvari, tako. Ki še niso bile vključene. Še zmeraj iščeš to potrditev pri svojih otrocih, ne? Včasih si dejal, za hit sem vprašal njih, ne? Ko sem jih porodila ideja, sem najprej zapel svojim otrokom, če so dejali, to je to, potem je bil hit.
Ma jaz imam, spet smo pri unih ritualih, a veš. Pa ti lahko še enega pojem na konc, ki pa še sploh utrgan, ampak ta je tako, a veš. Jaz pač, jaz se nimam res za ne vem kakšnega muskontarja, bi rekel tist virtuoza, imam tisto nižjo glasbeno šolo, pa neki za cerkvene orgle, ampak da bi pa prav jaz bil od tega obremenjen, ampak sem pa, če sem kaj, sem pa glasbeni uživač. Jaz tudi, če se ne bi z musko ukvarjal, pa če imam samo to od muske, kar muska meni nudi, imam čist zadosti. In jaz recimo ful rad ustvarjam, jaz recimo ful uživam v pisanju pesmi, a ne? Uživam in to pač grem v sam svoj svet, ampak to se vedno dogaja po noč. A ne? Uh-huh. In jaz, kaj eno stvar za moje pojme pač dobro napišem, jaz ne morem to počakati do jutra, da bi pol zapel pač najbližjim. A ne? Ampak jaz sred noči maltretiram te boge otroke in jim pojem tiste, pa Andrejo tudi seveda, in jim pojem tiste ene čudne kitice, sploh ne vejo, oni so se sredno čist budili, ne vejo, zjutraj imajo šolo pa to. Ampak takoj vidim, ali stvar ima en smisel ali nima, ker če ga nima, pa tudi jaz tistko ponavad pozabim in zjutraj, ko se zbudim, sploh ne vem, zakaj se gre. Sicer zdaj posnamem, včasih niti tega nisem dejal, sem prav čakal, če se zjutraj ne bom spomnil, pa je itak brez veze. Zdaj sem pa že mečken čez 30 in si saj za vsak slučaj posnamem. Super, enega izmed zadnjih bova tudi zaslišala. Takrat je ta je bil tudi narejen v sodelovanju, ne, štirimi fanti, ki radi pojejo, ki so si dali tudi eno tako zanimivo ime in je tudi že postal nekako stalnica na vseh kakšnih zabavah, ne, če se v spominu da že ve. Ja, ta pesem je stara, ne vem, je že sploh 2 leti stara, tako zanimivo je prišlo do te pesmi, napisal sem jo sicer na morju, ampak potem že, ko smo jo začeli snemati, sem videl, da bi bilo fajn, da bi to s kvatroperci naredili. Že v studiju, ko smo snemali, so vsi prepevali ta refren, ljudem se je neverjeten tako, kukor da je že po enemu letu že tist evergreen, veš, to se malkrat zgodi. Recimo, to se je zgodilo tudi pri pesmi Daj mi poljub, recimo, mm-hmm. ki smo isto v duetu pa z Modrijani naredili. To je tudi, ko je prišla ven, se je že kar vsem zdel, da to pa je že, kaj zdaj to, to pesem že vsi pojemo že mnogo let. Pa kar nekaj takih pesmi še tudi imamo, ja. No, pa si jo privoščiva. Za konec prebujenja v prvem delu tega jutra, tudi v živo smo torej na Facebook profilu Radia Maribor na naši spletni strani, na spletnem portalu MMC. Jože, potrebuješ nas prebuja, če se od spominov da živet, Jože, izvoli. Brskam po slikah, kjer ti si na njih, srečna in mirna se zdiš. Kje sva se lani še midva ljubila, njega za roko držiš. Če se od spominov da živet, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel me na te gor drži, včasih me boža, včas boli. Če se od spominov da živet, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel na strasten tvoj poljub me spravlja v veselje in obup. Vsi me sprašujejo, kam si odšla, kaj naj jim rečem doma. Saj sva se lani še noro ljubila, zdaj pa si z drugim odšla. Če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel me na te gor drži, včasih me boža, včas boli. Če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel na strasten tvoj poljub me spravlja v veselje in obup. Vem, da ti za men ni čisto nič mar, z njim si odšla pred oltar. Kje sva si lani mi dva obljubila, večno ostaneva par, če se od spominov da živim, potem jaz še dolgo bom na
na svet, saj misel me na te gor drži. Včasih me boža, včas boli, če se od spominov da živim. Potem ja še dolgo bom na svet, saj misel na strasten tvoj poljub. Me spravljal veselje in obup, saj misel na strasten tvoj poljub. Me spravljal veselje in obup. Jože, potrebuješ. Kam so te odnesli spomini, Jože, v tem trenutku? V poslo, nazaj. Gregor, dobro jutro. Zelo čudežno tudi za me, ampak za Jožeta verjamem pa še bolj. Ja, odlična sta oba, res, in tudi Jože, vsaka čas, bravo, res. Takole igrati zjutraj, ne vem, jaz si ne predstavljam, ampak res. Bomo te kdaj preizkusili, ne, Gregor, prosim, veš. Ne, prosim, ne. Mi to sva prej z Jožetom klepetala, da se spomnim Čukov, ne, še iz tistih prvih kaset. Katera njihova skladba tebe ne bo zaznamovala? Ja, mene presuna, Jože, tega sedaj ne ve, ampak jaz sem dobil prvi poljub. V enem poletni taboru, bil sem star 12 let in bil sem veliki frajer, znal sem igrati Yesterday in ta punca si je pa želela krokodilčke. In ti povem, toliko sem imel posluha, da sem ga zaigral. No in vedno, od takrat ste mi vedno ostali in ta pesem mi je bila vedno genialna, sploh da, a veš, kakšen pesnik bi napisal, imaš bisere v očeh, ne, Jože pa napiše, imaš krokodilčke v očeh in to mi je bilo genialna misel, ne. Ne vem, kako si to sploh... Mislim, kako si to sploh zmislil, ne? To je res ena krasna misel, ne? A veš, da ta pesem je v resnici napisana za eno štajerko? Res, za, tudi ona je bila štajerka, za bravo. Za prmej in celo Mariborčanka je. Prav Maribor. Za prmej zdaj. Da ni enaka punca to. In sicer sem jo spoznal na eni modni reviji v Kranju in to na eni modni reviji, ki je bila taka gužva, da pol, ki so ljudi spustili, keh modni pisti, so vsi na modno pisali, se je modna pista podrla tist dan. In smo res tist en bolj groznih trenutkov, ki od spod pa otroc pa vse, pa ljudje, ki bi lahko koga speštali, ampak se noben mu nič ni naredil. To je bilo, tako da je bil zaključek. Ampak krokodilčki v očeh pa tudi, jaz ti ne vem povedati, tako kakor za mnogo mojih fraz, za katere ti ne vem povedati, od kje pridejo, ampak enostavno se ti zdi, pa se drugega sploh ne more biti, krokodilčki v očeh, pa poglej jo učno, poglej ti to, pa je zdaj to, ki te kar pohrusta. To. Tudi mi danes hrustamo kakšne super rogličke, ne? Jaz sem rogličke spekel, Gregor, ti si imel pa eno drugo, ne? Ja, jaz sem imel pa danes kar eno posebno nalogo, prvič v življenju sem se takole odločil, da bom spekel torto in to z posebnim namenom. Danes namreč praznuje, daj povemo, ne, naš Jože. Jože, rojstni dan. Točno tako, napravo poseben dan. Nismo pozabili. Nismo. O, hvala, hvala. Če Jože poje nam, mi to njemu zapojeva. Tako, iz katerega bomo šli? To povejte. Vse najboljše za te, vse najboljše za te, vse najboljše, dragi Jože. Vse najboljše za te. Gregor, hvala lepa. Res smo veseli, ne, da tudi na rojstni dan ti prideš k nam v studio. Čeprav nisi ti neki fan rojstnih dnevov, ne, razen teh obletnic. Ali minevanja, mogoče. Ne, s tem nimam problemov. Ne, okay. Ne, to mi je fora. Okay. Ne moramo biti skozi vsi isti. Ne, to je stvar spreminjanja, to je čisto luštna stvar. Kar se pa rojstnih dnevov tiče, pa nikoli nisem kaj dost na njih dal. Edinga, ki sem do zdaj tako pošten praznoval, oziroma dva sem do zdaj praznoval. En je moja 50-letnica, pa to Že? Ja, pa to čist iz tega, ker so me vsi spraševali 10 let prej, kaj bo, pa kaj ne bo. Kaj bo Jože naredil, ne? Ja, in sem se pač odločil, da me na 500 ljudi povabil in je bilo top. In pa druga obletnica, ki mi v življenju nekaj pomeni, je pa pač 30-letnica Čukov, ker meni to, da pač let mine, pa da smo zdaj nekaj, imam spet rojsten dan, to meni je to malo tako, a veš, jaz se rajši veselim nekaj, ker nekaj en del ložiš, pa pol nekaj od tega nekaj, to so meni obletnice, veš, ti zdaj, okej, sej tudi, sej radi špilamo tudi po rojstnih dnevih, ampak to je meni to tako, ni mi najhujš v življenju. No. Boste praznovali danes takole v družinskem krogu, mogoče malo? Nič posebenega, punce mi bojo sigurno kaj pripravile, meni je bolj, pa niti ne to, da se
ljudje spomnijo na moj rojstni dan. Kaj ti jaz imam, tle lahko kar rečem, ker nimam zgleda afinitete do svojega rojstnega dne, se zna zgoditi, da znam tudi marsikakšnega drugega pozabiti. Celo od Andreje sem že pozabil rojsten dan. To je nevarno. Vem, katastrofa. Ampak, tudi jaz sem že nevarno. Zdaj se o nevarnih stvarih pogovarjamo. Zelo. To, za nočni program. To tako je, jaz ne vem zakaj. Ali pa recimo, da bi jaz obletnico poroke. Ok, za obletnico poroke celo vem, ker je pač lih na Valentinov. Čist po sreči je bilo tako. Drugač pa za te, jaz nisem preveč navdušen, ampak sem pa čist vesel, če mi kdo za rojsten dan kakšno lepo misel napiše. To mi pa tako, zdaj smo se z enim kolegom dopisvala, je napisal vse najboljše, pa sem mu napisal, je bila cesta pogrešan že najna skupna kofete, pa to, veš, to, meni so te osebne vezi, to, da je tako malo rojsten dan, je ok, zdaj se pa mečkem obdarujmo, pa tudi recimo jaz obdarovan pa to, to pri naš bajt tega skoraj ni, tako da bi se kar neki pavšalno obdaroval, tako sam, da jim poslednji teden prej se keraš, kaj bo. Torej, za kakšen rojsten dan nikoli takole nisi dobil kakšne kitare, ali pa vem, da si velik fan kitar, ne? Ja, ne, kitare sem si pa vse zavestno zbral in to je pri men, kupovanje kitare je pri men obred. To ni tako, da ti greš, pa ti neki uč pade, pa hočeš zdaj to imeti, ampak imam tudi kitaro, na recimo, katero sem 3 leta pa pol čakal, ker jih je samo 100 na svetu, recimo, ne? In v Evropi jih je samo par. Ena Gibsonova huda kitara in lahko ti povem, da mi jo je Slash dal. Kaj pa to? Kaj? V Frankfurtu na sejmu. Imam par takih, res. Ampak to so tiste moje kitare, ki bo šel, ki bo treba, ne vem, če je kakšna kriza, ki bo treba, ki bojo uni prišli rubežniki, pa to vse ostalo v prejšlo, to bo ostalo. Jože, samo še nakratko, katera je tista tvoja ljubica od kitar, ki je nekak največ hitov ti prinesla? Joj, to. Imaš katero, veš, eni glasbeniki imajo prav rekel, na to sem pa največ hitov napisal. Največ komadov sem jaz napisal, oziroma hitov na eno kitaro, ki ima pa čisto svojo zgodbo. In sicer, jaz sem v osnovi harmonikaš, se pravi, ta ne diatonična, ampak una klavirska harmonika, pa orgle sem tudi igral včasih. Vel sem pa, ker je bila to želja bolj mojih staršev, ne. Imel sem pa, vedno do kitare sem imel pa nekaj tako skritga, ne? In kje pri nas ni bilo, zdaj už pa še to, pa še to, jaja, mulc, kaj sem zdaj zmišljal, to, zdaj už tole naredil do konca, pa čau, ne. In bolj, kako sem jaz prišel do svoje prve kitare, to vam moram povedati. Moja sestra je šla k berbi in jaz sem bil njen botar, ne. In jaz sem mi kupil za darilo, takrat sem mi kupil kitaro, akustično kitaro. Tudi en dan je ni imela v svoj sob, šele, ko se je poročila, sem mi zaporočno darilo dal isto kitaro. In na uno kitaro sem res napisal ful komadov, od krokodilčkov do zobarjev, do kavbojc in indijancov, do hozentregarjev, do nekak, do takrat, ko sem si pol kupil tole kitaro, tole Taylorco, ki je pa tudi tako, lahko rečem, kar je ena boljših akustičnih kitar pri nas. Na tole sem pa verjetno na ta drugo, ko sem jih največ napisal. Ogromno je hitov nastalo tudi tistih, ne, ki so jih otroci vzeli za svoje. Prav namenjeno njim. Ja, več kako, pri Čukih je to res prišlo čist spontano. Mi smo po krokodilčkih dobili takrat od pokojnega Mita Trefalta povabilo, ne naredimo za eno otroško igrco z naslovom Hugo Avizo. In to je bil takrat blazen hit. In takrat, čeprav smo bili takrat recimo v špici popularnosti, se spomnite v njih hudih hitov, tudi krokodilčki so bili, ampak tudi krokodilčke so za čuda otroc zagrabili, pa tudi slučajno ni bil za njih napisan, tako kakor tudi recimo kavbojci pa indijanci nimajo veze s Kurjem Derkam, ampak je v bistvu politična satira, ne? Ampak se je otroc za svoje vzeli, ali pa komar, ne? Kaj ima komar v veze z, ne vem čem, pič na meje, bolj ko pič komar, ampak to enostavno jim zgleda to odgovarjanje. Je pa tudi res, da se Čuki tudi tega ne sramujemo. Čeprav nam to marsikdo očita, sploh kakšni resni glasbeni uredniki rečejo, ja, ka, pa zdaj Čuki, pa še otroške komade bi radi, pa še narodne komade, ja, pa kaj še, pa je pa res, tle se je treba eno stvar zavedati in jaz se tega tako pri polni zavesti zavedam. Na svetovni glasbeni sceni jaz ne poznam neki muzike, pa sem bil na nekih koncertih. Ne poznam glasbenega fenomena, da bi imel tok raznoliko publiko, kakor jo imamo Čuki. To pač tako je. In je tudi res, da se mi tega ne sramujemo.
Ampak to je pa tudi po eni strani totalen privilegij. Jaz verjamem, da bi se jaz muske že zdavni naveličal, če bi mogel samo eno gont cel življenje. Tako me pa to nekako polni, pa se pa trudimo, da smo pač v vsakem segmentu čim boljši. Kar se potroši komadov, bi pa samo še eno misel povedal. Namreč, a veste, kot z vsako stvarjo je tako. Tudi otroke je treba navaditi, da od malega poslušajo slovensko muziko. Ker če tega ne bo, če tega nihče ne bo počel, pa se vsi malo sramovali, ja kdaj pa bojo začeli pol čukaj? Čukaj poslušati. Sorry. Evo, zdaj pa vemo. Začeli pol slovensko muziko poslušati. Vesel, ja. A veš, to je pač tako, kar se jazik nauči, tako da nam sigurno ni to čist nič naroden. Odlično. A če smo pri otroških komadih, en menček takih tistih uspešnic. Ja. Ja, malo iz brda z dola, iz 30-ih let. Začel bom z enim komadom, ki je tako kar ful ponarodel, zdaj le v tem sred zimske sezone, ni tudi slučajno neprimeren, ampak vse, ne bom. Tri, štje. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukor ribce, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil, rukavčke, šlavke, sanko, palke bomo še rabili. Pazi, naslednja pesem je pa najnovejša Čuka otroška, je pa namenjena, ta, to pa prav posebej poudarjam, za vse očite, mamice, detke, babice in posebej še za učitelje, ki se v teh čudnih razmerah trudijo za naše otroke, da bojo speljali nekako to šolo. To, kdor ima otroke doma, približno ve, o čem govorim. Pesnica gre pa takole. Sorry, trzal sem je mada. Dobro, evo, smo že. Mravljice smo pridne dan za dnem, delo se nas sploh ne zdi problem, delo osrečuje in krepi, mravljice kup drži. La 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 la, delo osrečuje in krepi, mravljice kup drži. No, zdaj pa je na pesem, ki je pa namenjena enemu starejšemu gospodu, ki ima na televiziji Slovenija zdaj že 13. sezono svojih oddaj. Celo presegel je že radovednega Tačka, ne boste verjeli. Pesem pa gre približno takole. Z nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnostni zelo pozna. Če pa kdaj nagajamo pisan kakadu, otroci vrš pomagamo mu. Ej, se malo pravičujem, ker z drugih durov špilam zdaj na kitaro, pa me pa kar zalese, ker je malo zgodi. No, ena pesem je pa tudi malo starejša že. Lik prej, da smo se s Kristjanjem o njem pogovarjala, o bratih Poslek, ki sta igrala v eni nadaljevanki, pesem gre pa približno takole. Dvojčka rada skupaj sva, nihče naju ne loči, ne po dnevi, ne po noči. Dvojčka rada skupaj sva, prava prijatelja. No pa še ena. Poglej, kako ta ursa tiktaka, je nam pomembna ura vsaka. Če zamižimo, z njo se vrtimo, kot se vrti naš modri planet. Smo pa Čuki tudi potem znani, da ponavad, sploh za otroške pesmi, pa tudi za ostale, zelo radi kakšen plesen gib naredimo, tako da vsi plešajo. Kajti tudi to, da ljudi oziroma sploh otroke dvigneš od teh računalnikov, pa to je tudi neki ureden, sploh tudi otroc radi počnejo, staršem pa tudi se fajn zdi. No in na takih pesmi, ki smo tudi neki plesali, je tudi taka mečkem bolj čudna. Gre pa takole. Zapleši huba buba huba buba huba balon, zapleši huba buba huba buba huba balon, zapleši huba buba huba buba huba balon, zapleši huba buba huba buba huba balon. No zdaj pa ena, ki je bila pa res ta prva očukov otroška, gre pa približno takole. Zdaj visoko v zraku, drugič jami v mraku, kot zgubljeno piše, Hugo sam družino išče. Hugo lino mu zlobna, sila je ugrabila, mi pa hitimo mu na pomoč. Jo, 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 ho, ho, se skrbi so zdaj odveč, pa, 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 pa. Hugo, s tabo smo, ne boj se nač več. Tvoje učke spet si jaj, pa, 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 pa. Skup vrnili smo nazaj, jaj, jaj. No, zdaj pa za konc pa še eno pesem, ki pa je v zadnjih letih
se upravičujem, najbolj popularna, mislim, da ima celo na YouTubeu od vseh slovenskih videospotov največ ogledov, zdaj le bo že hmalo 10 milijonov, čez kakšen dober teden, gre pa približno tako, da je malo taka čudna, ampak ima pa en globlji pomen. In sicer gre tako, da od kokorakalo je pišče čez dvorišče, od kokorakalo da malo svet razišče, od kokodakalo na glasko da poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali ves čas. Od kokodakalo na glasko da poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali ves čas. Od kokorakala je putka čez dvorišče, od kokorakala da pišče tam poišče, od kokodakala na glasko da poslavlja se od nas, ki smo jo čuvali ves čas. Od kokodakala na glasko da poslavlja se od nas, ki smo jo čuvali ves čas. Od kokorakal je petelin čez dvorišče, od kokorakal da družinico poišče, kikikirikal je na glasko da poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali ves čas. Kikikirikal je na glasko da poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali ves čas. Kako na koncu spet se vse lepo obrne, ko pod večer se piše k mami putki vrne. Je petelinček bil vesel, ko je oba močno objel in skupaj z njima pismico zapil. Je petelinček bil vesel, ko je oba močno objel in skupaj z njima pismico zapil. Jože, potrebuješ še tisti, ki ga prebujemo, čeprav kave ne pije, ampak kitaro pa ne vrš, primeš da izjutraj, ne, v roke, Jože, ko se zbudiš. Ok, kave ne, ampak kakak sem jaz danes dobil torto? Kaj pa to? A? To no, kdo je še dobil? A je Milan Kamnik dobil torto? Ni. A je Maja Kevc dobila torto? Tudi ne. Ja, no, vidiš. Moramo jih povabiti na rojstni dan očetno, ne? Ne, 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 z rokih. Torta je torta. A čakaj, vprašanje je bil, kaj zjutraj počnem? Ja, kitara zjutraj, je klaver. Že tudi. Bolj klaver. Tam pri nas je sreddnevne sobe bil klaver, ki sva si ga kupila s hčerko, ki sem bil jaz 40 let star, ona pa 10 let. In sva delničarja. Ona je dala 17 evrov, ostalo sem pa jaz dal. Ampak je delničar. Se pravi, pri popravilu tudi sodelujeta oba, če kaj narobe. Ja, pa oglašiti ga je treba ne dvakrat na let, ker je res veliko uporabi. No, vsi radi špilamo, oziroma punce radi špilata. To je nekak center našega dogajanja v Bajti. Ste glasbena družina, ne? So se prej pogovarjala. Taka prav posebna glasbena družina, ne? Ki uživate v glasbi. Ja, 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 ta, uživaška. Pač muzika nam veliko pomeni in recimo, tudi, kaj se v avtu vozimo, to rajš ne vidite, kako to pri nas gleda. To je, ne vem, je to prepovedano ali, ampak mi se deremo noter, pa res. Muzika nam veliko pomeni in vidim tudi na hčerkah, da jim skozi muziko določene čustvene in take stvari se še bolj vtisnejo v spomin. In mi imamo recimo, ne vem, vsak let imamo 10 komadov, ki jih imamo, ki so naši družinski komadi, in, ali pa recimo, ko smo šli v Ameriko, ali pa ko smo šli, ne vem, Južnoafriško republiko, imamo in svoj repertoar svojih komadov, ki nas bo cel življenje spominjal skozi te komade na določena potovanja, na določena... muzika ima svojo moč, oziroma svoje poslanstvo, sigurno. Prej sem že dejal, Man at Work, sem omenil, sam se dejal, a njih sem pa poslušal živo. Ja, tudi. Več koliko bendov sem jaz živo poslušal. Celo Paula McCartneyja sem, to sem se nekako skozi ful želel, drugače pa večina vseh izvajalcev, ki so imeli kakšne pametne turneje. Edin last let sem pa zamudil Pink, to sem je bilo pa ful žal, ki je šla pa lih takrat, ko smo mi bili na Norveškem, je bila ona, čak je pa bila v Zagrebu? Ja, mislim, da v Zagrebu. Mislim, da v Zagrebu. Ja. In pole pa mi lih domov gremo, ona pa lih v Oslo čestvanji. Je ta tvoj glasbeni spektr, ne, zelo, zelo širok? Ja, od nekdaj poslušam vse zvrsti muzike, to res, ampak tako z veseljem poslušam. Sem pa velik zagovornik, pa lahko tudi rečem podpornik slovenske muzike. Od nekdaj bil, tudi s svojim imenom in priimkom sem se že marsikdaj za njo postavil, zaradi tega, ker enostavno, no, tle moram Maribor, Radio Maribor pohvaliti, da veliko slovenske muzike vrtite, ker
dejstvo, da praktično vsak teden je v slovenskih medijih manj slovenske muzike, to me v pojni strani boli, če, ali pa vsaj bolj žalosti. No. Uh-huh. Če gremo iz Slovenije na svet, ne, tudi potovanja so vaša družinska strast. Ja, lej, mi, ki bomo stari, mogoče ne bomo z srebrnimi žlicami jedli, ampak bomo imeli pa take super spomine, pa slike, ob katerih se večkrat pol naslajamo, lik zdaj v tem koronacajtu, se polej res. To so nepozabne stvari, ki smo jih doživeli praktično po celem svetu, od Amerike do Južne Amerike, od Kitajske do Južne Afriške republike, cela Evropa ful. To je ena dota, ki jo imam pač jaz, hvala Bogu, srečo dati svojim otrokom, pa tudi sebi. Da si človek, ne sem, da znamo svoje, toliko bolj cent, ampak enostavno, ko prideš v svet, vidiš, da ni točka nula lih pri nas, ampak da vsak ima svojo točko nula. Pa ko greste na potovanje, kako izgledajo to vaše potovanje? Pač letališče, hotel, uživamo, to je to, ali raziskujete? Vse živo. Ampak zadnja leta smo prišli do enega spoznanja, da če gremo prvič na eno destinacijo, da gremo z vodičem oziroma ali pa celo organizirano. Zaradi tega, ker smo pogruntali, da enostavno, če si prvič v eni državi, čist se ne rečem, da ni koristno, ampak glede na to, da nikoli nimamo na pretek časa, da enostavno preveč časa oziroma memorije ti požre stvar organizacije in da ti sploh dojameš tisto deželo in potem je pucajta že mem, pa ne doživiš. Nam je bolj važno, da doživimo to deželo, to državo. Sej fajn tudi videti v neta glavne znamenitosti, ampak to doživeti, to na način lažje naredimo, če nas nekdo v to uvede. Kaj gremo naslednjič, gremo pa sami. In še ena stvar, ne, o kateri smo se prej pogovarjali in sedaj bom še povedal kasneje ob koncu, če smo že pri potovanjih, brez česa, Jože, potrebuješ nobeno potovanje, ne gre. Ja, to je tudi ena utrgana stvar, se jaz vem, ampak Bog pomagi, tako je. Jaz zadnjih recimo 15 let nikamor ne grem, če grem prespat seveda, brez svojega polštra. Toga zmeri imam pod pajsko, pa če grem na Kitajsk, ali pa če gremo v Švico, ali pa kamorkoli, to mene boste vedno videli. Sam, da se eno noč prespi, jaz ne reskeram tiste noči, da se moram prilagajati na kakšen drug polštar, tako da mene, čim boste videli, da jaz pod pajsko držim polštar, to pomeni, da se nekam selimo. Je potem to zraven na avionu tudi na sedežu? Ja, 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 zato, ker sem ga enkrat polomil, to točno vem, kje je bilo. Bilo je v Miamiju na letališču, ker smo videli po tistem tekočem traku, je bila tam ena gmota, tako čisto čmera. Veš, in pol gledamo vsi ti skvajdvo in to je bil moj polštar. Oj, joj, koliko sem jaz videl, veš. Potem ne biš zamenjal za drugega, ne? Ali si ga opravil, ker si tako navezal nam? Ne, sej, model je isti, sem pa že ne parih seveda zamenil mest. Dobro, ja. Super. Gremo spet k glasbi, ne? A spet? Ja, spet je čas. Tudi tortice ne moram do konca pojesti. O, sej, še bo čas za to. Jože, se bo torej spet preselil na svoj drugi mikrofon, na svoj drugi stav, v roke prijel tisto, kar najraje drži v rokah, tudi na nastopih svojo kitaro. Zdaj nas pa čaka še en tak miks. Zobar je ena taka skladba, ne, ki je smešna po drugi strani, pa za tiste, ki se bojimo zobozdravnika. A ti tudi? Ja, ti tudi. Jaz sem si ga, to je bila moja ena od tistih travm otroških. Recimo, najhujši trije zvoki v mojem življenju so bili zvok komarja. Jaz ne morem zaspati, če samo slutim, da je v tistem prostoru, ko sem jaz en komar, to je konc, to je masakr, to se ne more. Druga stvar je zvok svedra od zobarja. Si predstavljaš, tam si v čakalnici, včasih so bile še gužve v čakalnici, ker nas je bilo ene 10, pa že un von, jaz ne vem. To mene... Je nek poseben. A ne, da? Tu se poznam, oziroma tu ti čutim, ja. Jaz čist me hkratam. Pa tist ni problema, če rečem, zobarja imam jaz čez en mesec. Ni problema. Ampak tist, ko pa rečeš, jutr imam zobarja, tist je pa že... Čeprav zdaj je seveda boljše. Včas, ko smo bili pa otroci, je bilo pa to drugače. Tako da današnja tehnika tle je res toliko napredvala, da ne bi slučajno koga kaj strašil. To je bilo včasih. Ja, ja. Danes je vse drugače. Tudi zobozdravnice prijazne, mlajše, ne? Ni več tistih.
Res? Možatih. A ti imaš tudi taka izkušnja? Tudi, kaj? Ja. Jo, a veš, da je nas, ne vem, če smem to povedati, ampak ena zobozdravnica nas je v eno klet zapirala, če nismo ust odprla. Tako da, rej, čakaj, to pa, ne vem, če sem že kdaj povedal. A veš, da je moja mami mogla do konca osnovne šole z malo zobarju hoditi? Da, moja še malo dlje, mislim, da sem že bil na faksu, pa še vseeno je bila v čakalnici za vsak slučaj. Ne, res, lej, pač tako je. Tretja stvar, a te še tretja stvar zanima, kjer zvok me še zelo vznemeril. Ti zvok, ki slišaš, ki se odpreja vrata, ki mami z govorilnih ur pride. Tudi to mi je znano. Pa nisem bil, pa sem bil kar pridni učenc, ampak tisto zmedno. No. Ok, dobro, sklop pesmi. Za ta zadnje bova začela z eno pesmijo, ki je starene 12-13 let in je bila napisana ob odhodu Markota iz skupine Čuki. Drugače pa to najbolj peta slovenska pesem za maturantske plese in pa valete. Tudi tle na štajerskem koncu sem slišal, da je tako, pa začnimo z njo. Zgodba o prijateljstvu je taka, grenko sladka, kot življenje je. Lepih je trenutkov polna vsaka, le lepi naj se vtisnejo v srce. Pesmi smo delili si in sanje, lepe sanje, ceste in nebo. Le prijatelji so vrdili vanje, da nekoč se uresničijo. V zraku je svoboda, v zraku dan si joč. Kaj pri tem na žene, kaj pri tem nam daje moč, da z varnega zavetja odletimo proč. Kakor ptič iz gnezda, leve zime vidne nas vezale bodo skupaj kot nekoč. No, naslednja je pa mečkem bolj poletno, ker smo lani sted mal manj imeli od poletnega dopusta. Gre pa takole. Pod krošnjo starega bora spustila se je noč. Pod krošnjo starega bora nocoj je kot nekoč. On vezal vse skrivnosti, vse igre iz mladosti. Ukradene poljube, pretekle vse obljube. Pod krošnjo starega bora je sreča stanovala. Pod krošnjo starega bora sva vse strasti spoznala. Bedel je z nama ob sveči in upijal vum po sreči. Je štel valove z morja in zvezde vrh obzorja. No, zdaj pa una zgodba. Nisem zmatra, pa tudi mačka nimam. Nimam pljučence, pa tudi angine ne. Bledka stena, ki suka limona, si kar buljo, vam nekaj mi je. 100 zdravnikov, 100 ta smešnih klovnov in 100 luštnih deklic več me v smeh ne sprav. Vsi se trudijo, ampak dober vejo, me le ena stvar roji po glav. Jutr imam zobarja, mama bo z mano šla, da nam iz stola všel, kamo bo reč bom a. Jutr imam zobarja, mama bo z mano šla, se bova skupaj drla krba. No, zdaj pa lih, ko imamo en komad za rojsten dan, pa lih jaz donsim pa sam en komad zapel, ali lahko? Izvoli. Gremo takole. Najhitro mine že to leto, da spet lahko ti stisnem dlan, da te privijem čisto k sebi, ko voščim ti za rojstni dan. Aj hitro mine že to leto, da spet lahko poljub ti dam. Me celo leto vliče k tebi, še čutiš, da te rad imam. Zdaj pa še en od štorto, ker lih rojsten dan. Spet boš doma, tvoja mama res je struga gospa, a jest
pa naj sam. Dolge večere te čakam za manj, ker ata te sekira in mama te nazira, skrbijo, kdaj bo njuna hčirka doma. Da štorkle nad kmetijo prek malu ne vzletijo iz gnezda, kjer se včasih dobiva mi dva. O, ja, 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 a štorkle že letijo z neba. Aha, o, ja, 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 ja. A štorkle že letijo, a štorkle že letijo, a štorkle že letijo z neba. Jutranja kava z živo glasbo. Jo, že potrebuješ, si je kar sam zapel za rojstni dan. Najcenejše, najcenejše. Tudi to je dobro. Jože, zdaj, če so že ravno pri teh skladbah takšnih in drugačnih, ne, se mi zdi, da ko smo prepevali skladbe Čukov, ena tistih, ki smo jo fanti radi peli dekletom, tako na morju, v kakšni koloniji, in zapev ti bom šala. Ja. Ta je bila ena izve takih, se mi zdi, ki si se prikupil dekletom in mar si katero solzo je katera spostila. Ta pesem je sicer priredba, to nisem jaz napisal. To je od Toma Waitsa in že star komad. Pa celo tekst nisem jaz napisal, je Marino Marčela, ki zdaj sicer živi v Avstriji, on je pa napisal tudi en ful lep tekst, tudi od ene druge priredbe. Ja, lej tale, lej, lej. Sem mičken, no. Lej, kaj je res lep komad, čakaj. Zdaj, jaz sem se ga lih spomnil. Lepa približno takole. Lans poletje bilo je fajn. Pesek in na koži so vsak dan. Vsi problemi daleč stran. In napukljnule tvoja dlan. Na otoku, tam neki, svet drugačne barve je, tam pozabiš čist na vse. Dva, tri tedne bilo je tako, moč življenja čutil sem samo. Misli se obrnejo, prej pomembno, zdaj je butasto. Ko pod oljko imaš svoj dom in igraš se s kamenčkom in haliraš vsaka to. Enkrat pa bom tam ostal, ko bom nekam se poslal in za zmeraj odpotval. To obljubim za prmej, pa če leta čakam zdaj, tam bom živ prej ali slej. Zapil ti bom šalala. Bravo, ja, res je tudi ta ena legendarna. Ne? To je pa pel še Vinko. Vinko. Zdaj pa Miha poje, tudi zelo lepo. Zagotovo. Prej so že govorili, ne, o tvojih jutranjih ritualih, o tvojem jutranjem prebujanju. Zdaj, ogromno je avtomobilov, ki bi jih bilo dobro oprati zunaj. Glede na to, da rad pereš avtomobile, ne, zjutraj, kot praviš, eden tvoj ritual. Drugi, ki pa ti danes ne verjamem, ne, ja? Ker si vstal v 3:30, si dejal, da si ti zjutraj res naredil 100 sklec pa 100 trebušnjakov. Ampak, a veš, da čisto vsak dan naredim, pa tudi, če sem bolan, tudi, ko sem imel, COVID sem jaz prebolil, kaj pa to? Točno. Oziroma, dva čuka sva že COVID prebolela, to ti moram povedati. Jernej najprej, pa jaz, pa ni bilo nič tako hudega, razen kar je, da sem še zdaj brez vonja, kar me ful moti sicer, ker nisem mogel tele torte povohati. Drugač pa ja, vsak jutr naredim 100 sklec pa 100 trebušnjakov. To je najmanj, kar naredim v tistem dnevu za sebe. Za dobro počutje. Pa ti bom grdo povedal, zakaj tudi to naredim. Ne samo zaradi tega, da sem pol fit, ampak ker se mi zdi, da tist dan me nič ne more presenetati, pa bom zdaj ful nekaj, kar ga povedal, ker veš, da nikoli ne bi. Ampak se mi zdi, da lahko tist dan ker vsadega tudi na gobe, če treba. To te prosim, da ne. Ne. Ampak zmeraj govoriš o teh sklecih. Jaz bom pa danes recimo te izval, da vidim, če jih narediš 10, 20. Na kar tle v studiju? Kar daj, recimo, kar v tem trenutku. Okay, nisi ravno športno oblečen, ampak... Nič kurga. Ni izgovor, pravi. Ok, dobro. Sam pove, a na pesteh ali na... Vsem. Po želji. Okay. Po želji. Jože potrebuje še v izzivo, torej, na danes, da vidimo, če on res dela sklece. Jože, greva. Ena. Ne, tri, štiri, zdaj. Tri, štiri, zdaj. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dovolj. Jože, bravo. Vidim, da si natrenira, ne? Vidim, vidim, da ti gre, da niso zgolj besede. Ja, lej. Zdaj, nek Abrahamovca si kar v formi. Treba migati, se veš. Sploh pa dec mora migati. Drugačni, vrač, vse skup. Malce pa si zadiha, ne? Ja, seveda, normalno, se v tem je fora. Ih narediš 100 v... Ne, kje pa. V resnici jih naredim 50, najprej jih naredim 50, pa jih naredim 30, pa 20. Bravo. Bravo, samo kapo dol bom dejal. Si pa športnik tudi po duši, ne? Tudi reprezentant, ne? V nogometu, v glasbeni reprezentanci. A veš, še zmeraj, ena ali? Od stvari, ki jih zdaj trenutno najbolj pogrešam, poleg špilov, pa to je fuzbal. To ne moreš verjeti, oziroma to mojo klapo, tudi s katerimi fuzbal igram, jih je kar več. In ena od teh klap je prav ta glasbena. Imamo glasbeniki svojo reprezentanco. Jaz sem že čist na začetku bil zraven, se pravi. Več kot 30 let imamo že svojo reprezentanco in niti nismo šloh, veš. Mrskoga smo že orang presenetili, že slovenske tretjo ligaše smo enkrat nabili. Tudi to je nekaj, ne? Ja. Trenirate tako redno ali... Ne, treniramo v resnici sploh ne, samo tekme imamo. Ni enostavno cajta, ampak lej, predvsem druženje, pa veš, jaz vidim, tudi pri športu je tako, ti hiter vidiš pri fuzbalu, kakšen človek je kdo, a veš. In takoj vidiš, kdo je solist, tudi tako v bendu, kdo pa je timski igralec, kdo se zna malo prilagajati, kdo takoj znori, pa kdo hoče biti na vsak način ta glaven, tudi če ni ta glaven. To se pri futbolu zelo hitro vidi. Se jeziš v športu, recimo, ali pa ko spremljaš našo reprezentanco, pa da kdaj ne gre? Ne, nič več. Včasih smo imeli take kakšne skupinske oglede, ampak to že pred leti smo se pol zdaj pa enostavno spremljam, je pa tudi res, da ni toliko velik, največ fuzbala. No. Dobro. Pa tudi na večjih fuzbalskih tekmah po svetu sem že bil, od Španije do Italije do Anglije, pa to kar velika tekma. To je utrip mesta, fuzbalske tekme. V vsaki državi so drugačne tekme, vsak mest ima drugačno. Recimo, ko greš v Barcelono, je čist drugačen utrip, kakor če greš v Madrid. Pa še to, recimo v Barceloni je čist drugačna tekma, če je o 5 popovdne, ki je taka bolj družinska, ali pa če greš una o 9:30 zvečer, da je že. Čist drugo, vsako posebej treba doživeti. Odlično. Jože, bo še šlo zadnja pesem? Čak, da se malo zadiha. Da se malo zadihaš, ne? Viš to? To je, da je najbolj izziv res tisti ta pravi izziv, ne? Ker tudi na odru te nikoli nisi primiril. Primiril, ne? Zmeraj daš od sebe marsikaj, ne? A veš, da že ful pogrešamo te nastope. Smo se pa tudi menili, da bi enkrat se v Mariboru velikrat nastopamo, narečem. Ampak enkrat moramo prav v dvorani Tabor narediti samostojen koncert. To smo se že 2 leta nazaj za prmej menili, takrat ob 30-letnici. Ampak ga res enkrat bomo, ker nas res že veliko ljudi že mnogo let prosim, ne naredimo prav ta koncert, ne samo žur, to je velik, pa enkrat bom pa res to naredil, obljubim, evo. Evo, te držimo za besedo in takrat zagotovo se srečamo tu, pred tem v studiu, ne? Če ne prej. Za konec današnjega prebujanja pa gremo malce v hribe, kamor tudi razahajaš, ne? Ja, ampak še hujši hribolazec je naš Jernej. On je pa res, ma vsak dan, sej ne, da bi mi on to povedal, ne, jaz to moram pol po Instagramu videti, tako je vse maha on. Tako da, ne, drugače pa eno vam bom povedal oziroma zapel eno lepo zgodbo od enega planinca, ki se je, resnična zgodba, ki se je zaljubil eno punco, ker ta gorski luft ima spet čisto eno posebno, tam se tu čudne stvari dogajajo, tako da poslušamo tole zgodbo. No. Se spomniš še tistega dneva in jutranjih vseh meglic. Takrat sem te prvič videl, bila si kukr sonce na smejanih lic. Sva skupaj planike štela, hodila po vseh stezah. Smejala sva se in pela, tudi tam gor je nama hiter tek včas. Greva gor v hribe, vuhat gorski zrak. Ven iz te sivine, greva kot takrat, ko sva se spoznala, kolik je bilo lepo.
te gor v hribih primem za roku. Ko prideva spet v dolino, kjer teče drugačen čas, zgubi se mi v sivem mestu in ne vprašaš, kje zdaj hodim jaz. Še doskrat sem šel hribe, še doskrat je bilo lepo. Še doskrat gor tebe iščem in še doskrat mi je tako hudo. Greva gor v hribe, vohat gorski zrak. Ven iz te sivine greva kot takrat, ko sva se spoznala, koliko je bilo lepo. Spet te gor v hribih primem za roko. Pa tam sredi mesta zasliši me znan korak. Po sivem asfaltu stopa mi srce ustavi, bil je točno tak. Ob kavi spomin na steze, ki skupaj sva jih našla. In nikdar ne bodo takšne, vse odkar si ti po svojih steg zašla. Greva gor v hribe, vohat gorski zrak. Ven iz te sivine greva kot takrat, ko sva se spoznala, koliko je bilo. Spet te gor v hribih primem za roko. Spet te gor v hribih primem za roko. Jože, potrebuješ, nas je prebujal. Jože, hvala za to zgodnje. Čudovito prebujanje, ostani tak pozitiven še naprej. Ne? Hvala, Kristjan, hvala celotni ekipi Radia Maribor. Se upam čim prej, kaj vidimo. Z veseljem. Jutro ob kavi so še lepša ob kitari.